In prehajamo na 10. točko, pobude, predlogi in vprašanja svetnikov. Zdaj tega je kar nekaj prišlo. Vprašanje so prišla ze strani svetnika Jožef Cajnka, pa predlagam, da mu dam kar beseda in ovi predstave. Evo, beseda je vaša. Hvala lepa za besedo. Moje vprašanje je vezano na dopis strani občine Središče ob Dravi, katerega sem zasledil povsem slučajno. V tem dopisu gospod župan Juri Borko seznanja območno združenje Rdečega križa Ormož z odločitvijo njihovega občinskega sveta, da v dopolnjenem predlogu proračuna občine Središče ob Dravi za leto 2019 črta postavko Zdravo življenje. Na ta način se navedeni program v njihovi občini ukine. Župan Borko v tem dopisu obširno navaja dejstva in razloge za to odločitev. Zelo nazorno opiše situacijo v njihovi občini, ko je investicijski del njihovega proračuna za leto 2019 le cirka 10%. To pa predvsem zaradi vse več zakonskih obveznosti in stalnega povečevanja stroškov. Situacija je alarmantna, se občina Središče ob Dravi prišla v situacijo, ko ne bodo mogli izvesti niti najmanjši investicij ali se prijaviti na razpise za nepovratna sredstva. Sprašujem vas, ali pričakujete podobno odločitev tudi na katerem drugem področju, predvsem na področju financiranja zavodov oziroma ustanov? Župan Borko namreč navaja, da je zmotno razmišljanje oziroma prepričanje, da mora oziroma zmore občina financiranje vseh želja in potreb kljub omejenim sredstvom. Torej, gospod župan, moje ključno vprašanje je, kako gledate na to situacijo, v kateri se bo slejko prej znašla tudi občina Ormož? Upam, da navedeno v naši občini ne bo imelo takšnih posledic kot v manjših občinah. Sprašujem se tudi, v kateri zavodi, ustanova in podobno, občina Ormož sodeluje z sosednjima občinama Središče ob Dravi in Sveti Tomaž. Ali v prihodnje še pričakujete kakšno podobno odločitev, kot jo je sprejela občina Središče ob Dravi? Se še predstavite še drugo vprašanje, ne? Moje drugo vprašanje pa je naslednje. V časopisu Štajerski tednik z dne 15. januar 2019 smo lahko zasledili članek z vsebino Občina zapušča pokrajinski muzej, bo prišlo do odpuščanja. Občina Središče ob Dravi se odločila za drastične reze. Med drugim so se odpovedali soustanoviteljstvu letnega kopališča Ormož ter pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož. Ta odločitev bi lahko privedla do odpuščanja zaposleni v Ormoški enoti muzeja. Sprašujem vas, ali bo občina Ormož nadomestila izpad sredstev iz lastnega proračuna, ali pa bo zares prišlo do odpuščanja zaposleni v pokrajinskem muzeju Ptuj Ormož. Gre namreč za izpad finančnih sredstev v višini cirka 18.000 evrov na letni ravni, kar pa ni majhen znesek. Direktor pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož namreč meni, da navedena situacija pomeni dodaten udarec za delovanje ormoške enote. Kaj boste kot župan občine Ormož storili na tem področju? Upam, da je to zadnji udarec in da po tej poti ne bo šla tudi občina Sveti Tomaž. Po pogovoru z županom občine Središče ob Dravi sem namreč izvedel, da se posledice uredbe o spremembi uredbe o uvrstitvi delovnih mest v javnih agencijah, javnih skladih in javnih zavodih v plačne razrede odražajo predvsem na obremenitvah občin. Čeprav se je višina glavarine za leto 2019 malo povečala, pa leta ne zagotavlja dovolj sredstva za pokrivanje vse več zakonske obveznosti in stalnega povečevanja stroškov občin. Po podrobnem pregledu proračuna občine Ormož za leto 2019 ugotavljam, da vse navedeno v tem letu ne bo imelo večjih negativnih posledic. Sprašujem pa se, kaj bo v naslednjih letih. Moje vprašanje je naslednje. Sredstva, ki jih država pridobiva strani Evropske unije,
se dodeljujejo na osnovi projektov širšega pomena, za kar je posebej pomembno sodelovanje občin, ki se na razpise prijavljajo. Vsled navedenega smatram, da je takšno sodelovanje sedaj precej okrnjeno. Gospod župan, zanima me, ali kaj delate oziroma da nadaljujete delo bivšega župana v smeri pridobitve sredstev za projekt oskrbe s pitno vodo v porečju Drave. Pri realizaciji tega projekta boste soodeleženi tudi sosednji občini. Zato ne razumem, zakaj je nenadoma prišlo do tolikšnega odklona strani občine Središče ob Dravi. Hvala. Hvala. Jaz predlagam, da gremo kar po vrste, pa na vsakamu odgovorim posebej. Prvo vprašanje se nanaša na samo postavko zdravo življenje. Ne? Glejte, tu je res Središče ob Dravi odstopa od te pogodbe, tako tudi ugotavljate iz muzeja. Zdaj, kaj bomo na tem napravili? Sklicali smo že sestanek, res da je bilo vprašljivo delovno mesto, jo? Prav ugotavljate, gre se za kar nekaj finančnih sredstev, s katerimi je Središče ob Dravi pokrivalo stroške dela in pa materialne stroške. Tam so prišli do ene situacije, da ene zaposlene ne bi morali v celote pokriti. Zdaj, kaj sem kot župan na tem mestu napravil, se pravi, vem, da sem projekt ze strani Ljudske univerze izvaja, ki ima povezavo z tem programom, ki ga izvaja tudi Rdeči križ oziroma zdravo, se pravi, zdravo življenje, s tem programom zdravo življenje in upam, da bomo na razpisu uspešni skupno. Se pravi, da bo sodelovala zaposlena z tistim deležem oziroma s tistim primanklajem, če se lahko tako izrazim, ki ga Središče ob Dravi ne zagotavlja pri tem programu, da ga bo nadomestila v programu, ki ga bo zagotavljala Ljudska univerza. Tako da verjamem, da bo tu pozitivno se išlo in verjamem, da bo povezave z samo Ljudsko univerzo in pa tem programu, kar se Rdečega križa tiče, uspeh na naši strani. Je pa tudi nekaj res, Središče je od tega odstoplo, so pa pripravljeni naprej po pogodbe, neglih vezane celoletni, ampak bom rekel, po pogodbi od prireditve do prireditve financirate vse te postavke. Se pravi, če bo muzej kaj za njih delo, ne, da se nam bolj ponavlja, ali pa Rdeči križ, so pripravljeni sprotno določene programe plačevati. S tem si bo tudi Rdeči križ oziroma kasneje tudi bom odgovarjeno za muzej, lahko nabral neka dodatna sredstva, s katerim bi pokrival vse te zadeve. Majo pa, je pa res da problem, o katerih se pogovarjamo, delamo na tem, da pač, gledajte, vseeno pa morate vseeno zadeve zavedate. Kasneje bomo imeli tudi na mize oziroma rebalans, kjer bomo proučevali neke točke. Boste videli, da nekega pufra, če se lahko tako izrazim, občina Ormož več nima, ne, da bi vse pokrivalo. Zato iščemo programe, iščemo sodelovanje z ostalimi javnimi zavode v občini Ormož, da se nekako pokrijejo z temi programe in da rešimo. Je pa interes definitivno občine Ormož, da rešuje to zadevo, koliko je lahko, da ne bi se res zgodilo, da bomo, da se bo program ukrčil kot tak, skrčil kot tak in pa da ne bo prišlo do zmanjšanja same zaposlitve pri samem Rdečem križu. Tako da, če je to dovolj okrog tega, tu še ste sicer imeli vprašanje, v katerih zavodah, ustanovah občina Ormož sodeluje s sosednjimi občinama, ne? Središče ob Dravi in Sveti Tomaž. Zdaj občina Ormož je z občino Središče ob Dravi in občino Sveti Tomaž soustanoviteljica naslednjih zavodov. Še vedno pokrajinskega muzeja, ne? Ker ta zadeva še ni rešena. Ne? Tu še bo, imamo še pogovor oziroma na ministrstvo za kulturo. Imamo tudi eno pogodbo o medsebojnem sodelovanju, ne samo v tistem razdelitvenem, ampak imamo tudi eno pogodbo okrog medsebojnega sodelovanja in tam piše, da zadeve niso ravno tako enostavne, da bi se za občinski svet proračunsko postavko črtal, tudi sklepe in pa vse ostalo mora biti sprejeto, tudi mora biti naprej ugotovljeno, na kakaj način bo zadeva financirana, tako da še jaz še vedno smatram, kot da so vedno so ustanoviteljica. Zdaj knjižnico Franca Ksavra Meška, ne? To so vse tri občine. Potem imamo osnovno šolo Stanka Vraza Ormož, vse tri občine, glasbeno šolo, vse tri, zdravstveni dom, vse tri občine, ne? Lekarna Ormož so tudi vse tri občine, center za starejše občane,
vse tri občine. Zdaj Zavod za informiranje Ormož, se pravi naš radio, sta Ormož in pa Središče ob Drave trenutno, oziroma Sveti Tomaž k temu ni pristopil, ker nima tam pokritosti frekvence. Koliko jaz vem, potem MPI, se pravi mrežni podjetniški inkubator, sta Ormož in pa Središče ob Drave in pa Jara, ne, vključuje vse tri občine. Zdaj, to je bilo nekako, kar se tiče soustanoviteljic, kar pa se tiče pogodbenega sofinanciranja, to pa kar se menimo okrog Rdečega križa. Ne. To pa so res, da bile pogodbeno sofinancirane 6 strani ostalih občin pri Rdečem križu, potem območno združenje, kaj imamo, ne, se pravi Rdečega križa, Ljudska univerza, Ormož, in to je to, to je ta povezava. Ne. Se pravi, zdaj, če bodo oni sledili k temu naprej, glede, res je, občini Središče ob Dravi se je zgodilo, da imajo cirka 190 tisoč evrov za investicije. Ne. Krčili so že ogromno zadev. Ne. Zdaj, ali pričakujemo, da se bodo odločili, da nas zapustijo tudi pri ostalih javnih zavodih. Rečem tak, glede na čas, glede na situacijo, glede na tudi glavarino, ki jo kasneje mislim tudi nekako razlagate. Glede, glavarina je ni učinek noben v pozitivu, kar se nam je država dala. Vse tri občine imamo negativni indeks, kar se tega tiče. Ne. Razredi so se sprostili, napredovanja so se sprostila, gledajte, stroški so šli gor na račun vrtcev, na račun občinskih uprav, na račun domov starejših občanov in vsega, tako da več mora občina zagotavljati sredstva, kot jim je država dala. Tako da tukaj je res, kar središki župan navaja, da zaradi tega se ne more odločiti, da bi še kateri zavod dodatno financira oziroma ga financira v isti meri. Ne morem pa vam v njegovo glavo ne vidim, ampak verjamem pa, da se bo to upam, no? Da se ne bo to dogajalo, kako bi rekel, kot učinek veta časa. Ne? Se pravi, da bo prvo Središče, potem Tomaž in pa naslednji zavode. Kaj pa bo Ormož kasneje za temi zavodi delal, ne? To pa bo verjetno veliko, veliko vprašanje, veliko pogovora, veliko razglabljanja okrog tega, na kaki način javne zavode organizirate, da bo v naslednjem mandatnem obdobju, kratkoročnem, dolgoročnem zadevo delovala finančno, bom rekel, na pravi način, pa tudi, da bomo učinek od teh javnih zavodov imeli. Tako da upam, da je, kar se tiče samega Rdečega križa, dovolj jasen odgovor. Zdaj, kar se tiče vprašanja, še imate okrog Pokrajinskega muzeja, ja, ali bo prišlo res do odpuščanja. Zdaj, tam je nekako vprašanje, je nekje 18 tisoč evrov, v kateri se menimo. To so se pravi isto strošek dela, nekaj materialnega stroška. Zdaj, kar smo tukaj ugotovili, zdaj, kar sem kot župan napravil, je to, da sem zahteval sestanek z Središčem, Ormožom, Tomažem, z vsemi tremi župane, tudi z županjo mestne občine Ptuj, z direktorjem Pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož, kateri smo se srečali in predebatirali, na kakaj način bomo zadevo naprej financirali. Zdaj moje stališče osebno z strani župana je bilo, da glede na to, na kakaj način je ta Pokrajinski muzej financiran, se nikakor ne morem strinjati, da prevzame teh 18 tisoč občina Ormož. Zakaj? Veste dobro, 30 je zaposlenih v muzeju v ptujskem delu, ne? In pa koliko jih financirajo? Oni financirajo samo en tiste njihov muzej, ki samo ja, samo en del, se pravi, oni lahko rečemo, v kompleti dobijo financirano ze strani ministrstva za kulturo. Vemo pa dobro, na kakaj način pa je to obravnovano v tem delu pri nas. Tako da okrog tega smo razvili, bom rekel, vročo debato. Pričakujemo, to je tudi bil zaključek sestanka, da pričakujemo srečanje na ministrstvo za kulturo, kjer bomo to problematiko povedali, kjer bomo tudi problematiko povedali ne samo na račun, glede, to ni samo vprašanje po moje, kar se tiče ormoškega dela, ne, pa Ormož, Središče, Tomaž, če za tu ta del. Ne. Gre se tudi, na kakaj način ima rešena mestna občina Ptuj. Ne.
da je to vse skupaj prevzela, ne? Da imajo tudi korist od tega muzeja tudi ostale, ne? Občine, ki so sosedne, ne? Pa nič ne financirajo, čisto nič, niti centa ne dajo k temu. Ne? Tu bo trebalo širša debato odprti okrog muzeja. Glejte, muzej je za nas pomemben, jaz ne moram reči, da ni, je varovati kulturno dediščino, kraj oziroma ambient, ki ga imamo, z vso to zgodbo moramo ohraniti, z vso povezavo, ki jo imamo v preveliki nedelji in vse ostalo. Je pa res, da pa vsega pa tudi ne moramo prikimati. Ne? Vsega pa tudi se ne moramo strinjati. Jaz mislim, da je zdaj pravi čas, da se zadeva okrog financiranja ne samo tega dela Ormoša, ampak bom rekel Ptujsko-Ormoškega dela Pokrajinskega muzeja prevetri in se enkrat določi in reče, na kakšen način ne bo ta del oziroma ta Pokrajinski muzej financiran. Tako da na Ministrstvo za kulturo pa je, da bomo v mesecu februarju dobili to, ta termin, tam bomo debato predebatirali in upam, da bo Ministrstvo za kulturo to uslišalo. Tako da, to je zdaj, kar se tiče Pokrajinskega muzeja. Še je mogoče tu karkoli, aha, tuš je, da vas zanima, ali nadaljujete delo bivšega župana v smeri pridobite sredstva za projekt oskrbe s pitno vodo v porečju Drave. Ja. Glejte, tu so zdaj dve zadeve, ne? Spet bo zadeva kasneje, ne? Pri financah. Nikakor, da ne bi šli s tem naprej, ne? Gremo s tem naprej, pridobivamo projektno dokumentacijo, urejeno imamo tudi termin, danes je ravno naš, se pravi, Rozman, ki se ukvarja z tem, je ravno v povezavi z čistilno Ormoško, ne? In pa v povezavi z tem vodovodom na enem sestanku. Gre se zaradi tega, se pravi, veta dobro, da je leto 2014 smo k temu pristopili. Projekt je vreden dobrih 22 milijonov evrov, ki se je razdelil v več faz. Zdaj, ta prva faza, katero bi mogli, oziroma kateri bi pristopili, je vredna 6,9 milijona evrov. Od tega je, če bi bili uspešni, ne, nekako bi dobili 4,3 milijona ze strani države. To pa bi pomenilo kasneje, glede na vodovod, glede na razdelitev, tudi na ostale dve občine, bi pomenilo, da k tem 4,3 milijona treba dati za prvo fazo še 1,6 milijona ze strani občine Ormož, cirka 580 tisoč ze strani Svetega Tomaša in pa slabih 200 tisoč ze strani Središča Obdrave, da pokrijemo teh 6,9 milijona evrov. Kasneje bomo to zadevo mogli predebatirati, mogli tudi izpostaviti. Občina Ormož je z vsemi temi zadevami, ki jih bomo kasneje predstavili, z vsemi željami in pa z dodatnimi stroške, ki so nastale v povezavi z dvigom plač in pa vsega ostalega, kasneje bomo tudi to predstavljeno, pomenilo, da se bomo približali tam 7 milijonov evrov dolga, da želimo to sfinancirati, lastnega denarja ne bomo imeli, se pravi, bomo mogli iti v dodatno zadolževanje, ne mogoče v celoti 1,6 milijona, ampak bom rekel tam polovica približno. Se pravi 800 tisoč evrov dodatnega dolga. Vemo, da smo se krepko že bližamo tistim 8% prejšnjega leta porabe, ne? Katerem nam je dovoljena meja zgornja okrog zadolževanja. Ne, da ne bi bili proti temu, ampak bomo pa res mogli skrbno dobro preštudirati, kak vodovod, vsaj to prvo fazo, ki je najbolj kritično. Ne? Tu so predvsem tiste, v tej fazi so zagotovljene oziroma dane tiste, bomo rekli, tisti vodovodni odseki, ki dajejo, ki imamo, na katerih imamo največ, se pravi napak, največ vzdrževalnih stroškov, jaz upam, da bomo k temu normalno lehko pristopljeno. Ampak o tem bomo se mogli konkretno debatirati. Finančne zalogaje je zelo velike, kar se tega tiče, to želim povedati. Ni pa sploh, bom rekel, dvoma tega, da s tem ne bi nadaljevali se samo proceduro. V izdelavi so projektne dokumentacije naprej, v izdelavi so razno razne študije, ki so potrebne za prijavo na ta projekt, tako da projekti bodo vsi pripravljeni, da se na razpis gre, vkolikor bo ta zadeva objavljena, skorikor bo tudi, glede, tu se mora, marsikaj se mora poklopati, ne? Da bo ta projekt sofinanciran. Določena zadeva mora iti, bom rekel, v nam prid. Določene sredstva morajo ostati, na določene občine ne smejo k določenim zadevam pač pristopiti, da bodo sredstva ostala, da bo ta višek denara ostal, kasneje pa normalno prijava na sam projekt. Tako da vsa dokumentacija bo pripravljena za prijavo,
Je pa samo vprašanje, na kak način bomo ki finančno karkoli razporedili, da se bomo lahko na to zadevo prijavili. Je pa tak celo mišljeno, gledajte. Mi zdaj študiramo, ne, da bi na 6,9 milijona na prvo fazo dobili 4,3 milijona. Ne, leto 2014, ko se je šlo k temu projektu, pa oziroma, ko se je študiralo izvedbe, bi se k 22,5 milijona samo dalo 4,3 milijona evropskih sredstev. Se pravi, bi mogli 16 milijonov zagotavljati ze strani treh občin. Ne, to je realnost. Se pravi, če že gremo v tri faze, ne, pa če vemo, da je 70% našega, ne, od tega, kot 16 milijonov je 70%, koliko? Rečemo 12 milijonov, ne? Se pravi, bi v treh letih mogli zagotoviti 12 milijonov. Realnost. Še mogoče kaj? Kar se tega tiče? Naslednjo vprašanje je bilo postavljeno za strani svetnice Veronike Vrbnjak. Lep pozdrav vsem. Ormoški upokojenci oziroma predsednica Danica Majč me zadolžila, da vprašam župana, kdaj bodo enakovredni ostalim društvom, društvu upokojencev govorim, ki imajo prostore v krajevnih skupnostih, čeprav minimalne jih pa imajo. Namreč, ormoški upokojenci sedaj delujejo v zgradbi, ki je medobčinska zgradba, medobčinske zveze, to se pravi središče in Tomaža. In v zadnjih treh letih je občina Ormož delno sofinancirala stroške v tej zgradbi. Zdaj pa jih zanima, kdaj bojo oni dobili svoje prostore v okviru krajevne skupnosti ali pa kako drugače. In prosim za odgovor. Pa še, če lahko, če se samo lahko dotaknem zdravega načina življenja, zelo veliko škodo bi naredili, če bi ta projekt ukinili. Namreč gre za zdravje ljudi. Tukaj hodijo na telovadbo, mislim, da samo v Ormož v dveh skupinah je čez 50 ljudi. In bom rekla, če ne bomo skrbeli za zdravje ljudi, se nam slabo piše. Torej, definitivno podpiram ta projekt in zelo veliko škodo bi naredili, če bi projekt ukinili. Hvala lepa. Jaz se strinjam s tem zadnjim povedanem. Vse tudi na taki način želim tudi župana središča prepričati. Upam, da bo da še bo vseeno našo ta sredstva pa zagotovilo, kar se tega tiče. Zdaj, vprašanje okrog samega prostora, ja, pospešeno iščemo prostor, no, tako da bomo to zadevo čim prej uredili. Vem tisto, kar ste napisali, ja, se pravi, kar se tiče samega stroška, kar se tiče samih prostorov, je res tako. Zdaj, sicer na nek način je bilo rešeno, ne, pokrivanje, ampak vseeno, zavedam se tega problema, vem, da smo to obljubljali, vem, da smo to obljubljali, pa bomo to resničili, za neke zadeve se odpirajo, bom rekel, nekih prostorov, nekaj kombiniramo tudi z ostalimi društvi, bom rekel, in klube, mogoče se tu odpira tudi kako mesto, moramo pa res, da probamo najti taki specifični prostor, ne, ki bo v pritličju, ki bo dovolj velik, se pravi, kar se sejne sobe tiče, da bo lahko dostopen tudi za starejše. Ne? Tako da iščemo, no, taki prostor, ki bo, verjamem pa, da ga bomo našli, no, vkratka. No. Ja. Dobro, naslednjo, ki je postavil vprašanje, je svetnik dr. Simon Kolmanič. Izvolite. Hvala za besedo. Moje prvo vprašanje je naslednje, ker je hitra cestna povezava do Ptuja izjemnega pomena za razvoj gospodarstva v občini Ormož in širše. Me zanima,
ali vam je morda znano, če DARS v letu 2019 načrtuje izgradnjo nekaj več kot 5 km dolgega odseka med viaduktom in kanalom hidroelektrarne Formin. Ta odsek je pred leti že začelo graditi podjetje Primorje, danes pa na tej trasi ponovno rastejo poljščine. Če tega odseka v DARS-ovem načrtu za leto 2019 ni, me zanima, kakšne akcije načrtujete za pospešitev te gradnje. Drugo vprašanje. V Ormožu smo konec novembra lanskega leta zgradili novi hostel skupaj z novo tržnico. Danes še vedno stoji ta stavba prazna. Čeprav vemo, da je, kaj pomeni ta objekt take vrste, tako za turistično ponudbo mesta, kot tudi lokalno ponudbo domačih izdelkov. Zanima me, kdaj bo ta stavba končno začela zaživela in začela služiti svojemu namenu in zakaj temu še ni tako, saj bi to morala biti ena od prioritet lokalne politike. Nekaj je bilo v medijih sicer govora, da manjkajo zarisane oznake za parkirišča, ki pa jih še vedno ni. Kaj je bilo do sedaj storjenega na tem področju? In tretje vprašanje. Eden od atributov mesta Ormož je njegov čudovit in bogat grajski park in letno kopališče na njegovem robu, kjer so se generacije Ormožanov učile plavati in so se nanj umikale pred letno vročino. V tednu pred to našo tretjo sejo občinskega sveta je svoja vrata zaprla priljubljena restauracija Pizzeria Park, ki je delovala v okviru kompleksa letnega kopališča, saj se je končala koncesija za upravljanje s kopališčem, ki jo je do sedaj imelo komunalno podjetje Ormož. Z njim tako zdaj ponovno upravlja občina oziroma občinska uprava. Prosim, če mi poskusite razumeti, kako gre zaprtje restauracije, na katerega je imela občina Ormož direkten vpliv, s konceptom krepitve turistične ponudbe občine Ormož in s tem krepitvijo njenega gospodarstva, na katerega smo vsi prisegali v času volilne kampanje. Slišati je sicer, da naj bi se za to lokacijo zanimali trije ponudniki. Zanima me, če lahko to potrdite in poveste, kako resni so ti ponudniki, glede na to, da se na ustrezni razpis niso prijavili, kakšna je torej vizija upravljanja s kopališčem in kdaj lahko pričakujemo, da se bo na to lokacijo vrnilo ponovno nekaj življenja. Je morda poletna kopalna sezona na Ormoškem kopališču ogrožena? Ja, hvala za vprašanje. Zdaj, gledajte, kar se prvega vprašanja tiče, zdaj, da ni razpisa, ne, jaz sem bil z gospod poslanko Mojco Žnidarič na liniji, okrog tega že prej. Zdaj, gledajte, razpis je bil napravljen 13.12.2018, zaključuje se 30.1. Na strani DARS-a javno naročilo večjih vrednosti 272/2018, kjer je izdelava poročili in raznih zadev, ki so pogoj za pridobitev tega. Tako da na tem se dela, je pa danes me tudi poslanka obvestila, da je tudi postavila še dodatno poslansko vprašanje na račun tega, da želi odgovor, kar se tega tiče, tako da, gledajte, tu smo okrog ceste, smo tedensko na liniji z poslance. Tu se ogromno dela, moram pohvaliti tudi delo vseh treh poslancov, da vseeno se angažirajo pa delajo vsak po svoje, kjer imajo po svoje linije na ministrstvo veze, če se lahko tako izrazim. In res, da pohvalno naprej, tako da tu, gledajte, tu se tedensko pogovarjamo okrog te ceste in ze strani gospe Mojce Žnidarič mi je tako bilo zagotovljeno, da je razpis zunaj, lahko si ga pogledate, jaz sem si ga šel sam, lahko tudi pogledate. Na DARS-ovi strani je se pravi ta zadeva, ki jo navajam, objavljena, tako da si pogledate, za kaj vse gre in to je ta zadeva, da se zadeva premika. Pa tudi gradnja, koliko gledate slike preko Facebooka, koliko se tudi dogaja okrog viadukta, se tudi na tej strani nekaj dogaja. Je pa res,
da pa je treba zagotoviti, kar se tiče vprašanja okrog južne, severne ali kjerkoli druga obveznica, to pa jutri pa pričakujem, oziroma jutri v sredo pa pride do mene tudi županja mestne občine Ptuj, s katero se bomo tudi o tej zadevah predebatirali, da nekako najdemo tudi z ptujsko strano neke linije, kar se te ceste tiče, da se nekako probamo pogovoriti, kak zelo je to pomembno za Ormož in da si nekako tu ne, bom rekel, ne delamo dilem okrog, da si ne nasprotujemo taki zadev, ampak da se poskušamo pomagati. Jaz verjamem, da bomo tudi s takimi pogovore, tudi z ostalimi župani iz, bom rekel, z tega dela ptujskega, nekako prišli do zadeve, da gremo z neko skupno besedo do ministrstva in pač povemo, da podnujno robimo to cesto. Tako da na tej cesti, gledajte, tako vam pravim, tedensko imamo pogovore in verjamem, da bomo tu nekaj dosegli. Zdaj, kaj se tiče naslednje hostla, ne? Gledajte, ko postavite mi tako vprašanje, ne, jaz sem si študiral, ko mi je tu na mizu prišlo, pa ne, da bi kakorkoli žalil, ne, moral bi vam dati priznanje, ne. Ne, pa mi oprostite k temu, ne. Gledajte, imeli smo otvoritev, ne. Meseca kde? Pred volitvami, oziroma v času volitev, ne. Pa lahko direktor pove, pa lahko vsi povejo tu vodje, koliko se zdaj angažiramo, ne, in koliko še to enega dela, ne. Da bomo do prvega, drugega spravili upravno dovoljenje skozi, da bomo lahko, mislim, da 8. februarja napravili razstavo, ki jo organizira, bom rekel, ena izmed članov v povezavi z košom, no? Da bomo eno galerijo sliko objavili, ne? Pa da bomo končno lahko to zadevo zalaufali. Glede, ni dorečeno bilo okrog uporabnega dovoljenja, parkirišča, ni dorečeno okrog upravljanja. Jaz sem prezel to funkcijo, glede, 21. 12. Ne? Sem bil prvič v pisarni, ne? In okrog tega, ne, ko imaš otvorita, ne, ko misliš, da je zadeva rešena, ne, še te čaka kup enih papirov, gledajte, kup enih soglasi. Mi soglasja vsaki drugi dan upravni enoti nosimo, da končno čakamo, da bo to uporabno dovoljenje enkrat prišlo, gledajte. In tu je ogromno dela zade in jaz upam, no, da bo prvega, drugega zadeva rešena, da to uporabno dovoljenje dobimo. Ne pa se zdaj samo sredotočati na te porisane črte za parkirišče, gledajte, tu je ogromno drugih zadev še ne bilo dorečenih. Ne? Tu je ogromno papirov zade, ki jih urejamo in ki je pospešeno na tem delamo. No? Prej pa ni šlo. Prej pa ni šlo, kot prvi druge. Zdaj naslednjo, ne? Kaj se pa tiče samega kopališča? Pa je naslednja zadeva. Ne? Vi dobro veste, da je bilo 14. septembra, mislim, da, ne, da ne bom karkoli, 11.9. 2018 je objavljeno, bilo javno naročilo za upravljanje in vzdrževanje letnega kopališča v Ormožu skupaj z gostinski lokal in zimskega bazena v gimnaziji Ormož za obdobje 5 let. Naslednje, do dne 16.10.2018, ko se je iztekel rok za oddajo ponudb, ni prispela nobena ponudba. Mi pa se zdaj sprašujemo, v 3 tednih županovanja, kaj se zdaj tam dogaja. Glejte, vi dobro veste, da smo pogodbo, da smo na taki način pogodbo delali, da smo združili kopališče z gostinskim delom. In da je to za ta gostinski del, ne, pogodba za najem lokala na letne kopališče med komunalnim podjetjem Ormož in pa gostilno prosnik pa je potekla z njem 31.12.2018. 21. se nastopil, od tega je bil en delovni dan ali 2 dni do tega datuma. Pa se ni rešilo od 16.10. Glede, se ni rešilo nič. Nič. Čisto nič. In tu so zdaj normalno debate, na kaki način delate okrog bazena, pa to še ne. Tudi od bazena je središče v Dravi odstoblo. Se pravi, smo zdaj same. Leto 2010 je to napravil Sveti Tomaž, sedaj pa še središče. Se pravi, z tem prekrasnim delom, kjer omogočamo res mladim in pa vsem normalno kopanje, tudi, bom rekel, gostinski lokal znotraj tega našega parka in pa vse ostalo. Glejte, je ostal čisto nam, samim. In kar smo napravili, ker ni nobene ponudbe, kar se vsega tega tiče okrog skupnega upravljanja, bom rekel, zunanjega bazena in pa gostišča,
smo enostavno zdaj bili primorani tudi, gledajte, tudi ogromno smo se angažirali pri tem, ne samo, da smo okrog tega tudi pogovarjali se smo z drugimi, če je kdo pripravljen sloh to vzeti. In tega ni, gledajte. Nobeden ne želi letnega kopališča vzeti z vnajem z svojim gostinskim lokalom. Normalno smo to zadevo razbile, da ne bo več gostinski lokal prazen, ker enostavno ne more biti prazen, se strinjam z vami, da mora biti ponudba. In imamo že, se pravi, tik pred objavo razpisa za gostinski del, ki še bo v tem mesecu objavljen. Tak, v tem tednu, ne, v tem mesecu, tako. Se pravi, res je, da so trije, po mojih podatkih jih je celo pet takih, ki so zainteresirane, da vzamejo gostinski lokal najem. In verjamem, da bomo po tistih 30-dnevni rok je napravljen, ne? 20. A celo 20, še celo to smo zaskrešali, 20-dnevne. Tako da bomo po 20-ih dnevih, se pravi v roku enega meseca, bomo imeli tistega, ki bo upravljal z samim gostinskim delom. To sedaj več ne bo v najem, se pravi, z strani komunalnega podjetja Ormož, ampak bo najemnino dobila občina Ormož. To je zdaj ta sprememba. Zdaj, ali se bo gostilna prostnik odločila, da bo nadaljevala, gledajte, z njim sem upravil od, se pravi, še zadnji dan v mesecu decembru, sem z njim upravil razgovor, pogovor, ker so mi zadnji dan prinesli zadevo na mizo, pa rekli, gledajte, gospod prostnik več ne bo podaljšal. Zadnji dan mi je bilo to zvročeno iz strani komunale. Kaj ne napravim? In še po novem leti pa še smo se enkrat z gospodom prostnikom dobila in okrog te zadeve predebatirala. Na kaki način, ali več nimajo želje, ali kakorkoli, gledajte, vse bo pokazal razpis, ne bi zarad pred kamerami vsega razlagal okrog tega, ampak res, gledajte, maksimalno smo v roku, pa da ne bom razlagal, ne, še mogoče to, ne, kolikokrat se pa je prejšnje župan v prejšnjem letu dobil z gospodom prostnikom. Ne? Gospod prostnik je, njema je že potekla, da še malo okoli gostišča, ne? Da bo to malo bolje javnosti znano, ne? Da bo vse za trenutnega župana letelo. Ne? Gostišče je že, gledajte, v mesecu juliju poteklo, najemnina, najem. Pa je bilo ze strani komunale oziroma takrat ze strani, dobro, verjetno ze strani komunale in občine, no, če se tako izrazim, je bilo dva dni prej vprašanja, ali boste nadaljevali za to zgodbo ali ne. Takrat je v resnici že gostilna prostnik šla na roko komunale in pa občine, da so se te vseeno zmenili, da jemo podaljšamo 32.12. Drugače bi že od julija bilo to zaprto. In 32.12. pa bil tisto zadnji rok, ki je bila gostilna prostnik pripravljena s to zadevo funkcionirati. Se pravi, še enkrat vam povem, okrog tega se ni problematika nišče dotaknil od 25. julija, kar se gostilne tiče, pa od 16.10. kar se letnega kopališča tiče, pa še naslednji problem je še zimski bazen je tu, ki še bomo se zelo ukvarjali z njim. Glejte, tu je en takih zadev, glejte, ki moram povedati, da se to moram povedati, to me mote. Ogromno se, ne bom rekel, da se ni delalo na investicijah, je se pa zelo malo delalo na takih zadevah, na upravljanju, na javnih zavodih, na in gledajte, tu pa bi se mogli zakažirati, gledajte. Zdaj, normalno zdaj je župan kriv, gledajte, zdaj je zaprto tam. Zgodbo si pogledaj, kako je. Trbiske plada si pogledaj, kaki so bili. Vse to ni šlo. To je mogel nekdo prej odreagirati v prejšnje leto. Tu vam jaz drugo ne morem povedati, ko da bazen bo dobo, se pravi upravitelj oziroma tistega najemnika, bo dobo v roku enega meseca, ne. Jaz upam, da bo se čim prej skristaliziralo. Zdaj, kar se pa tiče letnega bazena, ne, pa imamo za tisto čisto prvo vzdrževalna dela, smo podpisali, da vse vam je lahko znano, tudi javnost je lahko znano. Se pravi aneks, da sploh lahko komunala opravlja ta vzdrževalna dela, okrog tega, na kaki način pa bomo naprej funkcionirali, ne, pa bo tisto, kar imamo tudi v samem rebu oziroma samem proračunu napisano. Ne. Se pravi, kadrovska ovečitev na javnem zavodu, jaz mislim, da to je edina zadeva, ta prava. Mi na strani bazena nismo delali čisto nič, kar se marketinga tiče. Kar se tiče samih dogodkov, zdaj včasih je res koš ali pa kdo se nam pridružil, pa mogoče koga z njihovimi dogodke privabil, ampak tu smo premalo delali. Ne? To se pravi, mi vsaj ta del, se pravi, samega funkcioniranja, samega delanja ponudb, samega časa, kar se tiče, kdaj bo bazen odprt, gledajte, tudi to imamo, smo imeli pomakljivosti. Ne? Dopoldan malo dež, popoldan sonce, pa je bilo cel dan zaprto.
Gledaj, ogromno je tu zadev, okoli kateri se bomo mogli okoli bazena pogovarjati. Ne? Tako da upravljanje letnega bazena jaz drugače ne vidim, kot da ga vzame nekdo izmed zaposlenih, na novo zaposlenih, ki se bo v kratkem moralo zgoditi v javnem zavodu za turizem, kulturo in šport. Če pa še mogoče za nazaj, ne? Gledajte, kaj se pa tiče hostla. Ne? Jaz bom rekel, mi smo verjetno edinstven primer. Ne? Da vložiš v nekaj 80 tisoč evrov, pa nimaš variante 1, 2, 3, kaj si s tem misli začeti? Mi smo samo imeli analizo, da nočitvene kapacitete, gledajte, primakujejo. Mi pa nismo povedali, ali bo tu za na novo koga so poslili, ali bomo komu dali v najem, ali bo se s tem ukvarjal koš. Nismo tega vedeli. Ne? In zdaj pa je tu res vse. Ne? Se nam rekel, to je moja naloga. Res je moja naloga. Zdaj je moja naloga, da to bo ritem. Če mi bo se to rekli, jaz se s tem ukvarjam zdaj. Samo je pa res, da je pa danes, kjer je? 28. januar, to se pravi mesec dni. In je ogromno takih zadev odprtih. Tam še ste zapisali okrog grajskega parka, ne? Naše kopališče, o katerem se pogovarjamo in ugotavljamo, da nimamo nobene strategije. Kaj bomo z njim? Jaz vam drugo, okrog tega ne moram povedati. V teku je vse skup, razpisi so zunaj. Zadevo vam povem, v kakej smeri jaz kot župan to študiram. Na taki način mu napravili. Je pa res, da pa je bil čas frečne leto. No? Lahko. Lahko, ja. Glejte. Zdaj sem tako zelo na široko in tako čustveno odgovorili, da bi se lahko skoraj razjokal pri tem odgovoru. Ampak, glejte, upravnega dovoljenja ne moreš dobiti, dokler stavba ni zgrajena. Drži. Se pravi, kako bi torej prej za to poskrbeli, dokler stavba ni bila končana. Gotovo je ogromno stvari, ki jih je treba, ogromno papirjev, ki jih je treba urediti, preden se to naredi. To, da pa ne bi bilo predvideno, kako bo z vodenjem, pa enostavno ne drži. Eden izmed razlogov, zakaj smo ustanavljali Zavod za turizem, kulturo in šport, je bil namreč tudi ta, da dejansko začne skrbeti tudi za to. Če bomo potem našli koga boljšega, v redu, ampak za začetek je to to. In tudi v proračunu imamo za to predvidena sredstva. Ko govorimo o kopališču, pa kak ni bilo prej nič narejeno, je treba upoštevati to, da takrat kopališče, da je bilo takrat kopališče v upravljanju komunalnega podjetja Ormož. In torej, v bistvu, kdo je tam najemnik, o tem ni odločala občina Ormož. O tem se odloča zdaj, ko te koncesije več ni. In v bistvu tudi tam je bilo predvideno, da bi se s temi stvarmi ukvarjal kdo na tem našem zavodu. In se pravi, ki bi poskrbel za to, da bi lahko zadeve tržili. Ja, in tudi so bile prireditve. Tako da, ja, je pa res, ne, da pač nobeno letno kopališče nikjer ne prinaša dobička. To je dejstvo, ko pogledate katerokoli občino. Tudi, recimo, če pogledate Maribor, pa Mariborski otok, tudi to je strošek občine. Ampak, če se pač odločijo, da bodo ljudje imeli možnost, da se bodo tam lahko rekreirali, da se bodo lahko kopali v poletnih mesecih, je pač potem to odločitev občine. In seveda to jasno, da tudi nekaj stane. In zdaj, če bomo gledali samo na to, kaj, da stvar nekaj stane, potem bomo na koncu koncev zaprli vse. Ne bomo imeli ničesar. Ker vse, kar imamo, nekaj stane. Hvala lepa. Gledajte, ni tu vprašanje, koliko kaj stane. Niso se o tem pogovarjala. Jaz vam še samo enkrat povem, pa še enkrat citiram.
Občina Ormož je z dne 11.9.2018 objavila javno naročilo za upravljanje in vzdrževanje letnega kopališča v Ormož skupaj z gostinskim lokalom in zimskega bazena gimnazije Ormož za obdobje 5 let. Se pravi, od do 16.10. je ta rok potekel, se pravi, ne zdaj tu razlagati, da od 16.10. občina Ormož ni imela na to vpliv, kdo bo bazen pa gostišče delal. Še enkrat, ne mi tega razlagati. Prosim lepo. Jaz, da ne bo kakšne, jaz se ne želim okoli tega kregati. Sem še enkrat povem, to je moje delo zdaj. Ampak je pa od 16.10. bil čas, da bi se okrog tega dala zadeva predebatirati. Če ni bilo na javni razpis nobenega prijavljenega, bi se v tistih 3 mesecih lahko ugotavljalo, zakaj ni nobenega prijavljenega. Bi se mogoče že takrat razbilo. Pa bi se mogoče mesec ni že prej pogovarjali z gostiščem Prosnik, ste pripravljeni po takšnimi in takšnimi pogoji prevzeti go. Pa ne bi bilo zaprto. To vam samo želim povedati. Nič drugo. Ne pogovarjamo pa se za ocena, ne pogovarjamo se o stroških. Glejte, mi, če želimo kopalno sezono, ni ogrožena. Ne? Je pa potrebno eno zadevo, ne? Da pa je potrebno izvesti investicijsko vzdrževanje v višini cirka 36.000 evrov, da to zaženemo. To pa je. Se pravi, določena sredstva pa bomo mogli zagotoviti, da to zaženemo. Okrog, kaj se tiče gostinskega lokala, pa kaj se tiče letnega bazena, pa samo povedal, na kakaj način bomo pač pristopili. Za krog hostla pa spet. Zakaj smo pa imeli otvoritev? Dobro, hvala lepa. Prispeli še sta 2 pobude ze strani GPS. Poprosim za... Ja. Glede na predlagan amandma svetnikov na prejšnji seji in trenutno situacijo v naravi, pozivamo župana občine Ormož in občinsko pravo, da poskrbijo, da se še pred zvišanimi vodami, ki bodo posledica taljenja snega, do popolnosti preveri in očisti vse jarke na brežja in odvodne kanale na poplavnem območju Hardeka in industrijske cone, v kateri je že nekaj let težava, katero občina rešuje, že nekaj let in še vedno ta težava ni zaključena. Bi se pa bilo potrebno vprašati, zakaj ne. Večkrat je bilo na občino poslano določeno vprašanje glede tega. Nekaj manjše sanacije so bile opravljene, ampak voda še vedno zaliva podjetje Safilo v večjih nalivih. Potem hkratno pa pač predlagamo, da se urejujejo tudi zadeve okrog zadrževalnika vode na Hardeku in da se preveri vgradnja večjih premerov kanalov. Mislim, da je to Gregurčičeva ulica v Ormožu, s katerimi bi po našem mnenju zmanjšali vrednost investicije za nekaj krat, obenem pa bi lahko težavo rešili v letošnjem letu. Na ta način bi se prepustnost vodotoka neprimerno povečala, vodostaje ob nalivih pa bi se zagotovo znižali. V gibanju GPS verjamemo, da je oba predlagana ukrepa potrebno izvesti čim prej, saj se moramo zavedati, da gradnja zadrževalnika zaradi pridobivanja dovoljenj traja nekaj let. Tako dolgega čakanja brez ukrepanja pa si stanovalci ne morejo privoščiti. Predlagani ukrepi se naj izvedejo vzporedno z nadaljnim potekom dela glede odkupa zemljišča, pridobivanja dovoljenj in druge projektne dokumentacije ter same gradnje vodnega zbiralnika. Prav tako predlagamo, da se razmišlja o projekti za zadrževalnik, glede kasnejšega vzdrževanja tega objekta, saj bi se tako lahko izognili dodatnim stroškom. Kaj pomeni? To pomeni, Karera je zgradila zadrževalnik pred nekaj leti, pa imamo vsako leto kakih 1000 evrov stroškov s čiščenjem tega zadrževalnika, ker začne obraščati z določenimi vejami, z določenimi grmičevjem in prepustnost se zmanjša v tej meri. Hvala lepa. Prosim za odgovor. Ja. Še drugo pobudo? Mota 2, ne? Drugo pobudo. Aha, ja. Hvala za besedo. Ja, imamo še javno pobudo. Bi pa na tem mestu pozvali župana občine Ormož in občinsko upravo, da se raziščejo napake v postopki pridobivanja in priprave razpisne dokumentacije, izbire investitorja ter nadzora in zamud pri gradnji športne dvorane v Ormožu, energetske sanacije šolskih objektov ter drugih večjih občinskih investicij. Občina Ormož ima dolgo zgodovino težav na gradbenih projektih, zaradi katerih ima tako občina kot različna društva in organizacije večjo premoženjsko škodo.
Le ena izmed mnogih je, na primer, gradnja prizidka pri športni dvorani v Ormožu. Tako lahko povem z izkušen rokometnega kluba, s tem nam je nastalo več tisoč evrov stroškov, izpad bomo imeli tudi pri mlajših selekcijah, kar se bo videlo v naslednjih letih, kako težko bo to, ampak v vsakem primeru so ti pogoji trenutno nemogoči. Tudi v sami šoli je veliko motenje glede pouka športne vzgoje, celo leto že upravljajo neke nadomestne ure, imajo samo eno malo dvorano, v kateri se lahko otroci gibajo. Moramo se zavedati, da je veliko investicij slabo vodenih in zato tudi slabo izvedenih, še zlasti škripa pri nadzoru. Potrebno je dobiti odgovore, zakaj ima občina vedno znova težave pri postopkih, kot sem že omenil, pri dobivanju in priprave razpisne dokumentacije, izbira investitora ter samega nadzora. Zakaj vedno prihaja do vrednot, do zamud pri investicijah? Zakaj se vedno znova podpišujejo aneksi, da se te investicije višajo? Hkrati bi trebalo vse posebej uvrednotiti ter pripraviti ukrepe, s katerim bomo se v temu prihodnje izognili. Ker trenuten način vodenja investicij občini ustvarja nepotrebne dodatne materialne stroške, ki se vlečejo, zaradi česa imamo zamude, zaradi česa podpišujemo anekse, zaradi česa imamo ogromno primerov, oziroma veliko primerov na sodiščih. Verjamemo, da je v dobro občine, da nekaj storimo glede tega in ugotovimo način, kako bomo se temu naprej izognili, ter konec koncev, kdo nosi politično in strokovno odgovornost za ta stanja. Hvala. Ja, hvala. Zdaj, kar se tiče protipoplovne zaščite na Hardeku, ta zadeva peljamo naprej. Jaz tudi to zadevo verjamem, da se bomo potli po seji, ko bomo tiste točke pa uskladitve delali, se tudi o tem malo pogovorili. Zdaj delamo že na večji varianta, bom rekel, ne? Ni zdaj samo na tem zadrževalniku, ne? Ampak je več variant zdaj v igri, za katero se bomo odločili. Zdaj za jarke je že naročeno, da se sčistijo, tako da to se mora zgoditi, to se bo zgodilo zdaj v kratkem, da bodo jarke očiščene. Zdaj, kaj se tega tiče, tako da zdaj toplo vreme še malo napovedano, ko bo sneg, bo sigurno to očiščeno. Je pa res, da pa odgovorno vsi skup moramo pristopiti k same izvedbi protipoplovne te zaščite na Hardeku. Jaz se zavedam, velike problemi so. Z zadnicami je tudi ena gospa poslala slike in to so res, to, kaj se jim tam dogaja, je res že nečloveško, bom rekel, no, to moje uničene stanovanje, poplavljeno vse. In tu je res, pač, k temu resno treba pristopiti. Zdaj, posluša se tudi ljudi, ki so v tam, ne, da nemo samo takšnih in drugačnih, bomo rekli, samo študijo upoštevali, ampak najboljše včasih poslušati ljudi, ki so že več let tam, pa kaj se je zgodilo za samo naravo, ne, da to dela. Tako da te zadeve se delajo, pripravljala se preko rebalansa, se pripravljajo sredstva za odkup tega dela zemljišča. Ne. Zdaj pač mogoče še, da vam povem, zdaj vsi tam stanujoči ugotavljajo, da je pač, koš je tista niva, ki bi naj služila za zadrževalnik, bila travnik, je ogromno te zadeve tudi, bom rekel, sama sanirala, če se lahko tako izrazim, in zato je nekako tudi do te ideje zadrževalnika prišlo. Ne. Tako da ta sredstva so, tudi sredstva so predvidena naprej za nadaljna dela, kasneje bo ta zadeva predstavljena, glavno okrog čiščenja jarkov, okrog vsega, bomo nekaj rešili preko naše režije, že moja nalogo, ostalo pa tako, da bodo ti jarke, kar tukaj navajate, tudi očiščene, tako da verjamem, da bomo to zadevo speljali. Zdaj, kaj se tiče samega projekta, tako da pobuda, no, moram reči, je na mesti, ne. Se zavedamo verjetno vsi, ki tu sedimo, kar se tiče Hardeka, pa verjamem, da bomo to tudi napravili. Imamo tudi ne samo reševanje, bom rekel, tega dela Hardeka, ampak zavedamo se tudi morebitnega problema pri same telovadnice. Ne. Še tu bomo se mogli malo pogovarjati, še tu lahko karkoli pride. Tako da pobuda na mesto, na tem se dela, tudi vsakršna pobuda kogarkoli v občinskem svetu, to je dobrodošla. Zdaj, kaj pa se tiče napak v postopkih pridobivanja in priprave razpisane dokumentacije in vsega ostalega, kar k investicijam spada, je pa tak, ja, res je, da so zdaj že res okrog predvsem te telovadnice, prizidka, so določene zadeve res alarmantne, ja, tu se verjetno vsi zavedamo. Zdaj, zakaj je do tega prišlo, lahko jaz mogoče tako svoje ugotovite povem, bila je napaka, verjetno je, v razpisnje, v popisih in pa v projektnih dokumentacijah.
To je bilo v osnove. Je pa naslednjo, da pa je znal verjetno to, oziroma je, izkoristil to izvajalec, ki pa je nažalost, tudi lahko javno povem, znam potem. Ne. Ko vemo, da je firma VG5 locirana v tehnološkem parku Ljubljana, ne, ko ima tam nabiralnik, ostalo pa vemo, na kakaj način izvajajo, ne, je pač to. Ne. To je pa pri tej naši preljubi Slovenije, ko rabiš nabiralnik pa človeka, pa se lahko prijaviš na milijonske projekte, ne, pa zadje delaš za podizvajalce. In to je največji problem, ki ga imamo v Sloveniji. To je največji problem teh naših razpisov, da se prijavljajo z dampiškimi cenami. Ne. Pa tudi lahko vsi uslužbenci povejo, koliko na ta dan so ti, ki pride z dampiškimi cenami, koliko ponud so pripravljeni napraviti, da bi še dodatno investicije kakršnokoli dobile v samem objektu. Ne. Koliko tega smo mogli zagovarjati, koliko tega smo mogli zavrniti, koliko je tu bilo enih prerekanj. Je pa res, da pa je zadeva res prerasla, zdaj bom rekel eno tako, bom rekel zaključno fazo, ko pa že moramo biti vsi skup pametni, na kakaj način to izveste. Vemo dobro, da je problem na račun parketa zade. Vemo dobro, da se zavedamo, no, da kvalitetno ni bilo vse opravljeno, tako bi moglo biti. Vemo dobro, da so tudi z določenimi materiale bile manipulacije okrog tega objekta. Smo pa se, bom rekel, tak v mehke obliki, če rečem, smo pa se že sestali na to zadevo predebatirali, na kakaj način bomo zaključevali. Zdaj, konec februarja je rok, oni so prosili še za podaljšitev roka. Z moje strani to ni bilo odobreno, se pravi, jaz upam, da bo konec februarja zaključeno, ampak tu se zdaj spet pogovarjamo brez paketa. Kaj se pa bo zgodilo s tem paketom, ne? To je vrednost cirka 150 000 € dodatno. Zdaj, jaz mislim, da okrog tega zdaj karkoli, ampak je pa res, da pa jaz mislim, da če kdo spremlja samo gradnjo, ne, pa kaj se notri dogaja, vemo, da je to je katastrofa. No. Ne morem druge povedati, na kakaj način so ti izvajalci pristopili k tej izgradnje. Zdaj, zakaj se je to je kup enih, bom rekel, kup enih stvari se nabralo, ne, zakaj je taka, bom rekel, investicija, ki bi mogla krasiti, ne, občino Ormož, o kateri bi se mogli pogovarjati in poploskati, ne, je pač polemi je naneslo na to, da je se na to investicijo zneslo en kup enih polemik, kup enih debat, predvsem negativnih, ne pozitivnih, ne, da so izvedba pač tako, kot je, da je pač ogromno bilo naredtega tako, kot je, jaz verjamem. Je pa res, da pa je to zadevo potrebno zaključiti. Jaz upam samo pa tak na glas povem, zadevo je treba zaključiti, potem pa upate, no, da nas bo glava potle čim manj bolela, glede na izvedbo te investicije. Ne. Kako dolgo se je to vleklo, kaj je bilo tu napravljeno, na kaki način. Je pa res, da pa pospešeno zdaj tudi na tem delamo, ugotavljamo, se pravi, kaj je bilo, kaj ni bilo, tako da, gledajte, probali bomo to investicijo zaključiti tako, kot mora biti. Je pa res, kaj zdaj naprej napraviti. Ne. Zdaj, gledajte, neke izkušnje, jaz upam, no, da se je vsi tisti, ki so sodelovali pri tem, da smo se jih nabrali. Zdaj, popis samih materialov, popis samih storitev, kar projektna dokumentacija določa, se bo trebalo lotiti malo drugače. Ne? Ker to jaz spravim to, če nimaš v osnove zadeve porihtane, potem vsi to spridno izkoriščajo, tako da, bom rekel, mogoče največji minus bil tu. Kasneje pa je k temu vsemu sledilo. Ne? Zakaj za to, pa zakaj za ono to. Ne? To pa je izvajalec znal dobro izkoriščati. Tako sem že prej povedal. To pa so državni prvaki, verjetno, VG5, kaj se tega tiče. Zdaj, kdo tam nosi politično in strokovno odgovornost za ponavljajoče se težave, gledaj, jaz se bom potrudil, da tega ne bo, no? Oziroma, da bo tega v tak čim manjši oblike. Je pa res, da pa bomo mogli določeno, bom rekel, tudi okrog nadzora, tudi okrog vsega ostalega, se malo pogovorite, pa to drugače zapelate. Ne? Kar se pa tiče samih razpisov, pa tudi nekak, gledajte, jaz sam ne vem, kako se temu izogniti, takim izvajalcem. Ne? Ker to je tu treba najti način, jaz lahko javno povem, pa upam, da še kjeri župan tu poslušal, ne? To se je, ne? Da take probleme, kak smo imeli z tem podjetjem, jih nobenam ne priporočam in upam, da
se bojim to pri kakšnem drugem projektu tudi tako predstavljalo, da ga mogoče ne bodo dobili. Ne? Tako čisto odkrito povedano. Koliko sivih las, koliko zadev je bilo tu napravljenih, je verjamem, da je to ta izvajalec res. Ni besed. Pobuda pa je na meste, investicije so vedno v teku, tega imamo kar doste. Normalno, da glede na ceno, da glede na izvedbo vsi pričakujemo čim boljšo kvaliteto, da se držijo samih rokov in da je napravljeno tako, kot mora biti skladno z podpisano pogodbo. Tega se bomo naprej držali, tako bomo pogodbe tudi spisali, da več tega ne bo in da bomo tudi pristopili, vkolikor podjetje izkoriščajo, ali to, bom rekel, same roke izvedbe ali karkoli drugega, da bomo to pač po pogodbi upoštevali in pa sankcionirali, koliko se da. Tako da to je, kar se pobud tiče. Drugega ni bilo. Jaz upam, da smo na vse odgovorili, če še karkoli treba, bomo rešili zdaj odgovori na vprašanje svetnikov. Točka 11, tu ni nič kaj. Prišli smo do točke 12, razno, še ima kdo kaj po točko razno, a tu se je. To je, kje je to bilo? Na točko, ki je v teku, ne? Aha. Namreč, dobili smo en kup vprašanj in pobud, kar je v redu, pa normalno, pa tudi odgovor župana. Pa vprašujem, ker nam ni bilo na začetku pojasneno, ali so pri teh, teh vprašanjih in pobudah dovoljene kakršnikoli komentari, dodatki k temu, ali je to namenjeno samo pogovoru med županom pa med pobudnikom oziroma predlagateljem vprašanja. Zato ker marsikaj bi se dalo okrog tega še povedati dodatno, marsikaj tega tudi pojasniti v dobrobit razjašnjevanja problemov, o katerih se pogovarjamo, tako da bi predlagal tudi, da svetniki dobimo vprašanja in pa pobude, kolikor je to možno, zopet govorim, skupaj z gradivom za vse občinskega sveta, ker bi verjetno v eni takšni debati lahko kakšno stvar osvetlili, dopolnili ali pa na koncu konce tudi kaj predlagali v pomoč občinski upravi in pa županu pri reševanju takšnih problemov. Kolikor se to da, če se ne da, se ne da, to bote povedali. Mislim pa, da bi nekatere stvari pa trebalo še dodatno osvetliti. Zdaj, gledajte, tako ugotavljate že. Zdaj, problem je tudi v tem, na kaki način vam poslati, ne? Oziroma to je čisto vprašanje na župana, na občinsko upravo. Ne? Tri dni prej mora biti poslano, ne? Tako da okoli tega. Je pa res, gledajte, je pa res, slišite vprašanje, slišite naše odgovore, če mislite, da je kjekoli kaj za dodati, ne? Smo pa po točko razno, ali pa tudi, gledajte, vedno so dobrodošli predloge, pozitivne. Na mene pa občinske uprave, tako da ne bi pa zdaj razvijali okrog vprašanj, pa okoli tega nekih razprav. Ne. Lahko pa, če je tematika, kdajkoli, katera pereča, tudi lahko svetniška skupina, lahko občinski svetnik ne predlaga, ali se to tiče telovodnice, zdaj, prizidka, se tudi lahko vsedamo, zadevo predebatiramo, tudi to gre. Gledajte, sploh ni novenega problema, kaj se tega tiče. Pa si tam povemo, kaj si mislimo. Tako da, če je to vse, še imamo po točko razno zdaj, kdo kaj? Nobena nič. Potem zaključujem sejo. Predlagam mogoče 10 minut pauze, da si mi to vse skupaj pripravimo. Potem pa predstavimo predvsem tiste, bom rekel, ideje oziroma predloge, ki ste jih podali z rebalansa.